Sem Vito Lavrenčič in pred kratkim sem izdal svojo prvo knjigo s naslovom Titanija. V bistvu, jaz sem si že od nekdaj želel napisati knjigo, torej že od malega. To se mi je res delo nekaj, kar preprosto moram narediti. Sem izjemen ljubitelj fikcije, fantastike in nisem prvo nameraval pisati o grški mitologiji. Potem pa je preprosto v prvem letniku pri urah latinščine se mi je porodila ta ideja o svetu bogov, titanov in tako dalje. In v bistvu tako je nastala potem Titanija. Da napišeš knjigo, je potrebno veliko, veliko volje, motivacije, predvsem pa dela. No. Ta volja do pisanja me je gnala, ta volja do domišljije, v bistvu, da moram nekaj svojega napisati, to je v bistvu tisto, kar je najbolj pomembno. Jaz vedno pravim, da je knjiga nastala 2 leti, pač v bistvu že od prvega letnika sem nenehno razmišljal o tem, raziskoval na internetu, razne knjige sem bral, ampak samo pisanje pa je trajalo nekje 4 mesece, tisto groba verzija, seveda sem potem še mogel 20-krat, 30-krat prebrati, da je zdaj zgodba takšna kot je. Najtežje je bilo zadnja 2 meseca, torej med počitnicami, to iskanje založb, to lahko povem, v bistvu večkrat so me tudi zavrnili, predvsem zaradi te velike krize v Sloveniji, v založništvu, sploh ne sprejemajo novih rokopisov, predvsem ne od mladih, novih avtorjev. Kdo je bil najstrožji? Ena izmed prvih, ki je knjigo prebrala, je bila tudi moja profesorca Katjuša Kolar za latinščino in mi je res svetovala neverjetno. Definitivno lahko rečem, da zgodba ne bi bila to, kar je brez nje. Medtem, ko sem pisal to zgodbo, se mi je porodilo toliko novih idej o drugih zgodbah, da sem si prav vse mogel napisati, da se bom spomnil potem po toti seriji, kaj bom dalje pisal. Ampak zaenkrat sem osredotočen na Titanijo in to je to. Naslovnica simbolizira varuha, to je v bistvu eno izmed biti, ki sem si jih sam izmislil. Kaj natančno pa je in kaj dela, pa boste zvedeli v knjigi. Ja, zaenkrat si želim, da bi Titanija v bistvu uspela tu v Sloveniji. Potem si res želim, da bi se prevedla v nemščino, angleščino in tako dalje, da bi potem v tujini še morda uspela. To so sicer zelo dolgo je še do takrat, ne? Ampak ja, tudi to sem razmišljal, da bi nastal kaki film. Knjiga je šla 9.9., torej 9. septembra, v samo založbi. Kupite lahko v torej mladinski knjigi in pa v knjigarnah DZS-ja. Vabljeni k branju Titanije, pa tudi k spremljanju spletne strani v kungotipi.si.